Dobar večer in lepo pozdravljeni v X centru v Novi Gorici na znanstvenem večeru oziroma pogovoru Univerze v Novi Gorici in Zavoda znanost na cesti na pogovoru z profesorico doktorico Andrejo Gomboc, našo priznano astrofizičarko. En lep dobar večer. Dobar večer. Zdaj na začetku jo bom zelo na kratko predstavila, lahko bi povedala veliko več. Ampak, kot pravim, na kratko, zato da jo mogoče vsi tisti, ki je ne poznate tako zelo dobro, malo bolje spoznate. Diplomirala in doktorirala je na Fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Zelo zanimivo temo, kaj se zgodi, ko se neka zvezda približa črni luknji. Po doktoratu je bila kot Marie Skodlowska-Curie štipendistka na podoktorskem izpopolnjevanju na Liverpool John Moores univerzi v Veliki Britaniji, kjer pa se je pričela ukvarjati z najmočnejšimi eksplozijami v vesolju, izbruhi sevanja gama. Od leta 2015 je redna profesorica za astronomijo na Fakulteti za naravoslovje in raziskovalka v Centru za astrofiziko in kozmologijo Univerze v Novi Gorici. Je tudi članica več mednarodnih astrofizikalnih kolaboracij, med letoma 2018 in 2022 pa je bila tudi predsednica komisije, Slovenske komisije za enake možnosti na področju znanosti. Toliko res na kratko. Moje ime pa je Renata Datzinger in kar se z Andrejo poznava tudi zasebno in ker se zasebno tika, se bova tikali tudi nocoj. Govorili pa bova o razvoju astronomije in vlogi žensk pri tem. Zdaj, zgodovina znanosti je veliko krat spregledala znanstvenice in pogosto zanemarila njihov prispevek znanosti ali pa ga celo pripisala komu drugemu, moškim kolegom, veliko krat možem. Ker smo v Novi Gorici, sem pobrskala in poiskala eno tako zgodbo, ki mogoče uriše to, kar sem pravkar povedala in je pač iz tega kraja. Prva študentka fizike in matematike slovenskega rodu je bila Henriette Boltzmann, žena bolj znanega avstrijskega fizika Ludviga Boltzmana. Njena mama je bila Slovenka, oziroma iz Gorice. In kot prva ženska je Henriette zaprosila in dobila možnost študirati na Univerzi v Gracu. Pod svojim imenom ni objavljala del, je pa pomagala svojemu možu pri branju, pri pisanju in Ludvika Boltzmana poznamo vsi, oziroma ga poznamo bolj, Henriette Boltzmann pa ne poznamo. Zdaj, to je ena izmed takih zgodb, ki pravzaprav znanosti sploh ni osamljena, me pa čisto tako zanima kot eno prvo vprašanje, ali so takšne zgodbe tudi v astronomiji? Tudi v astronomiji imamo take zgodbe. Najbolj znana je mogoče zgodba o Caroline in Williamu Herschelu, ki sta bila brat in sestra, ampak imamo tudi zgodbe, ko so bili moži pari, pač pa bolj vemo o delu moškega ali pa so pripisovali tisto, kar je ženska naredila pač njenemu možu. No, v najavi tega predavanja smo vprašali, ali znate našteti 5 astronomk? Zdaj bom imela eno kratko vprašanje za vas in da vam bo mogoče lažje odgovoriti. Jaz jih nisem znala našteti. Ali jih znate našteti vi? Tako, če jih znate, lahko dvignete roko. Ne? Andreja jih zna našteti in v bistvu v polnocojšnjem večeru jih boste znali našteti tudi vi, to obljubiva. Ampak zanima me, kdaj si pravzaprav prvič izvedela za nje? Mislim, da sem v času študija so nam omenili samo eno, Jocelyn Bell Burnell, o kateri bomo tudi slišali danes. V drugih sem pa potem v bistvu kasneje spoznavala, mogoče v zadnjih 10 letih, ker se začela o tem več pisati. Sem slišala o tistem delu, mislim, o ugotovitvah, do katerih so ljudje prišli, ampak nam niso povedali, da so to bile ženske za temi ugotovitvami. Jaz danes bomo pravzaprav spoznavali astronomke, ampak ne samo astronomke, ampak tudi nekako razvoj astronomije in potem njihovo povezanost z tem razvojem. Mogoče za začetek, koliko jih bomo spoznali? Jaz sem si zadala ambiciozen cilj, ne samo 5, ampak 10. Še enih pari bom spotoma omenila, ker si ne bom mogla pomagati. Zdaj na koncu seveda ne bova preverjali, koliko ste si jih zapomnili, ampak predvsem si želiva, da bi nocoj pravzaprav uživali in spoznavali te pomembne ženske v astronomiji. Zdaj lahko rečemo, da je astronomija
najstarejša znanstvena veda in če pogledamo zgodovino znanosti, je jasno, da so bile žensko dolgo izključene, to smo že povedali. Potem so jih počasi pogojno spustili v prostore, kjer so se moški ukvarjali z znanostjo. Predpogoj za znanstveno delo pa je bilo visokošolsko izobraževanje, ki pa je bilo spet ženskam nedostopno do prve svetovne vojne in nekako bolj odprto po drugi svetovni vojni. Zdaj, dva zanimiva primera iz Združenih držav Amerike. Prvi količ, ki je sprejel ženske, je Oberlin leta 1833, eden izmed zadnjih količev, pa količ svete Marije Magdalene na univerzi v Cambridgeu leta, ne boste verjeli, 1986. Zdaj pa pravzaprav, če je astronomija najstarejša znanstvena veda, kdaj so ženske zdaj začele raziskovati vesolje? Ja, jaz, ko sem brskala malo po internetu, sem ugotovila pravzaprav, da bi naj obstajala ena, ki se, gospa, ki se ukvarjala z astronomijo, tudi ker takrat ni bilo tako ločeno, ne, da bi se nekdo ukvarjal samo z astronomijo, ampak je bilo bolj univerzalno, so pač se matematiko, filozofijo, astronomijo, da naj bi obstajala že približno 1000 let pred našim štetjem, ampak verjetno ni pač nekih ohranjenih dokazov oziroma gradiva v njej. Tako da prvo, kar se našla najstarejša, je bila Aglaonike in sicer tam v drugem, prvem stoletju pred našim štetjem naj bi živela, oziroma je živela, pač o njej tudi pričajo pač pričevanja takratnih filozofov in drugih zgodovinarjev. In naj bi bila znana potem, da je znala napovedati, kdaj bo prišlo do luninih mrkov, sprej ne samo mena, ampak kdaj bo luna izginila in je to s pridom izkoriščala, zato da je potem nekako to prikazovala kot neko svojo moč, da ona pravzaprav potegne luno nekako, da izgine. Sicer ni čisto jasno, kako je to uspelo, ker pač luna tudi, ki je v popolni fazi mrka, ni čisto temna, ampak se vidi, je malo take rdečkaste barve, ampak pač znano je, pač znana je bila kot pač potem, da pač luna uboga njo in je pač so jo imeli tudi za čarovnico, tako da bi lahko rekli, da je bila prva astronomka čarovnica. No, kmalo zatem, malo po, že tam recimo v prvem, nekaj 100 let po, že v našem štetju je pa živela Hipatija v Aleksandriji, ki je bila pač zelo predznana v tistem času, mislica, in je tudi se ukvarjala z astronomijo med drugim, ter je, mislim, da je Ptolomajo pomagala tudi pri urejanju knjig izdaj pomembnih za moške astronome. To so res tiste dve prvi, ampak če preskočiva zdaj kar nekaj stoletij, katera pa potem tista prva, ki bi jo lahko rekla, da se je ukvarjala že, verjetno beseda sodobna astronomija še ni čisto prava. Je bolj prava, zato ker bomo govorili zdaj o tistih astronomkah, ki so delovali že takrat, ko so ljudje iznašli teleskope. Se pravi, Galileo Galilei je kot prvi človek leta 1609 pogledal v nebo z teleskopom, z nekim daljnogledom, ki si ga je naredil in od takrat se pravzaprav zdaj se začenja neka bolj moderna doba astronomije, ne samo opazovanja z prostimi očmi, merjeni z nekimi preprostimi instrumenti, ampak res smo lahko začeli gledati globje in globje v vesolje. In katera je potem ta prva, ki jo bova danes omenili? Ja, prva bo, se bomo upravičila na začetku, ker te ženske, ki bomo spoznali, so bolj tako iz anglosaksonskega sveta, zaradi tega, ker so pač ti viri bolj dostopni. Verjetno so bile tudi drugod po svetu ženske, ki so ukvarjale z astronomijo, tako, ampak pač žal so tisti viri teže dostopni. No, Caroline Herschel je bila žena Williama Herschela, ki je bil v osnovi glasbenik, se je pa potem začel ukvarjati z astronomijo, ga je to prevzelo in sta pravzaprav skupaj brusila leče teleskopov, gradila teleskope, vedno večje, opazovala nebo. Tule imamo na sliki, na eni strani imamo tako idilično predstavo o vlogi Caroline Herschel pri teh opazovanjih in tako jo je tudi zgodovina dolgo časa prikazovala, da je pač ona kuhala čajčke mu med tem, ko je on delal in opazoval. Resnica je bila seveda zelo drugačna, ona je zelo aktivno sodelovala v vsem tem, potem, ko je on se poročil, je pač tudi skrbela za njega, dokler se ni poročil, mu je vodila gospodinstvo in potem se je vedno bolj ukvarjala tudi ona z astronomijo.
In ko se je poročil, potem se je pač manj, sta skupaj opazovala in ona veliko opazovala sama. Odkrila je, mislim, da je njih 8 kometov, meglic, spremenljivih zvezd, marsikaj. In je bila v svojem času tudi zelo priznana astronomka. Se pravi, to zgodovinopise je naredilo krivico, ko so jo potem nekako pozabili. V tistem času je bila zelo priznana, recimo dobila je zlato medaljo kraljevega astronomskega društva, nekaj je živela v Angliji, ker je bila veliko priznanje v tistem času, da so to podelili ženski. Bila je tudi prva znanstvenica, plačana znanstvenica, profesionalna znanstvenica, se pravi, da je dobivala plačo za to, da se je ukvarjala z raziskavami. In je tudi potem, ker ni mogla postati običajna članica tega kraljevega astronomskega društva, ker je pač bila ženska, je potem postala častna članica, so jo sprejeli za častno članico kraljevega astronomskega društva. Tako da je živela je tudi dolgo, pač ni se nikoli poročila, ker je pač že v mladosti zbolela, mislim, da škrlatinko ali nekaj tajega, ker je pač ustavilo njeno rast, tako da je bila visoka samo kakih 1,30 m in tudi delno na eno oko slepa, ker je za astronomko verjetno kar pač primankljaja. Ne? In so nekako sklepali, da pač ni primerna za ženito in so jo vzgajali za to, da bo vodila gospodinstvo svojemu bratu, ampak ona je kljub temu ves čas jo je vleklo tudi v izobraževanje, na začetku tudi v petje, solo petje, in potem, seveda, potem, ko se je William začel ukvarjati z astronomijo, se je tudi ona in potem je tudi njo zelo to potegnilo v to. Omenila si, da je bila v Angliji. Kaj pa se je takrat dogajalo v Združenih državah Amerike? Kako je pravzaprav potekal razvoj astronomije na drugi strani oceana? Ja, na drugi strani oceana se je mogoče ta astronomija nekoliko kasneje začela, ampak smo bili še vedno v nekem obdobju, ko so opazovali pravzaprav na svojem dvorišču, če tako rečem. Sami so si delali teleskope in jih postavljali nekje v bližini svojega prebivališča. Ni še bilo nekih takih observatorijev profesionalnih, tako kot so danes. Ne? In recimo pomembna ameriška astronomka ali pa ena taka prva ameriška astronomka je bila Maria Mitchell, ki jo vidimo tole na eni sliki, je v mlajših letih, ko je postala zelo znana, se je odkrila komet. Sprej tako, ko je opazovala, je videla tak ne ostre pikice kot so zvezde, ampak je videla tak zabrisano izvor, ki je potem imel tak rep. In to je potem postalo znano kot komet gospodične Mitchell. Začela se ukvarjati z astronomijo, zato ker je tudi oče njen bil, pač se je ukvarjal z astronomijo, bil je star učitelj, ampak to ni bil njegov poklic, ampak hobi, če tako rečemo. In se je potem tudi ona zelo navdušila nad tem. Na začetku delala v knjižnici, potem je pa kasneje, ker je postala tudi slavna, je tudi potovala po Evropi, zaradi tega odkritja, ker je postala slavna, je potovala po Evropi in potem se je tudi, kakih 20 let kasneje, so ji ponudili službo na koledžu Vassar, ki je bil tih pred kratkim takrat ustanovljen in je bil namenjen samo za dekleta, za študij deklet. In je pač lahko tam potem naučila astronomijo in je bila res, je pritegnila pač veliko število študentk. In se je nekako zdelo, da čeprav je se je zavedala, da večina teh študentk se ne bo ukvarjala z astronomijo kasneje, ker je pač takrat bila navada, da so se poročila in potem so pač skrbele za družino, da je vsem rekla, da pač je v redu, da pač si razvijajo pač ne, zdravo razmišljanje in da potem tudi kasneje, ko bodo pač v življenju, da se bodo zavedale, da pač te naše, nekako v tem smislu, da te naše stvari tle na zemlji so malenko spremerjavi z vesoljem. Tudi ona je bila profesionalna astronomka, drži? Tako, ona je bila potem plačana tudi kot profesorica astronomije. In recimo zanimivo je, ne, v tem obdobju so že tudi začeli uporabljati v astronomiji fotografijo. Zdaj, predtem so opazovali, pred odkritjem fotografije so pač opazovali z očmi. In tisto, kar so videli, so potem pač morali na roko narisati in so morali biti tudi zelo dobri risari in risarke.
Takrat so pa v 19. stoletju proti koncu so odkrili fotografijo in so potem slikali tudi v astronomiji, so začeli s pridom uporabljati, se pravi, so imeli take steklene plošče, na katere so dali fotografsko emulzijo, seveda to je moglo biti vse v temi, in potem so eksponirali, so dali na teleskop in eksponirali in razvijali te slike. No. In tudi njene študentke od Marije Mitchell so se s tem že začele ukvarjati, se pravi, je bila zelo moderna, up to date. Obenem pa je bila prva ženska sprejeta v Ameriško akademijo znanosti in umetnosti. Tako je. Veliko je bila, takrat je bila res tudi zelo priznana, veliko nekih tudi medalje dobila, nagrad, pa tudi jo je spet potem zgodovina malo pozabila. Ja. A ženske so lahko v preteklosti pri znanosti sodelovale v tistem delu procesa, ki je bil tudi manj viden pa vrednoten. No in zdaj taki primeri žensk, ki so v skupinah delovale kot računarke, harvardske računarke, so en tak primer. Ne? One so delovale med leti 1881 in 1912. Zdaj pravzaprav se danes kar malo težko predstavljamo, kako težko delo so imele. Ja, to je bil zdaj že tisti naslednji razvoj malo, a ne, ko so imeli že profesionalne observatorije. Se pravi, to je bil ta Harvardski observatorij, Harvard College observatorij v ZDA seveda in tam so seveda bili zaposleni večinoma moški astronomi, ki so potem po noči opazovali zvezde. Za ženske je takrat veljalo popolnoma nespodobno, da bi bile zunaj doma po noči. Ne? Kaj šele, da bi bili na nekem observatoriju skupaj z nekimi moškimi sodelavci. To je bilo nepojemljivo. Se pravi, za ženske, ki so nekako želele ukvarjati z astronomijo, je bilo možno samo neko delo čez dan. In zato recimo na tem Harvardskem observatoriju so jim dali delo, da so analizirale podatke, ki so jih posneli moški. Se pravi, na te fotografske plošče so posneli različne vrste podatkov, lahko so bile to slike zvezdnatega neba, kjer so bile zvezde kot pikice in so potem merile, kako, ki je točno njihov položaj in kako svetle so. Lahko so bile pa tudi že recimo analize spektrov zvezd, se pravi, ko so svetlobo zvezde poslali skozi neko prizmo, da je naredila mavrico in so potem to poročevali zelo natančno. In to je bilo delo, ki je zahtevalo veliko natančnosti, potrpljenja, ampak tudi iznajdljivosti, znanja, razvijale so matematične metode in so pač daleč od tega, da bi bile pač samo neke izvajalke po navodilih moških. In tule imamo tole sliko, ki prikazuje te harvardske računarke in tam je gospod, to je bil gospod Picking, Edward Picking, ki je bil vodja tega observatorija. In to je ta skupina ženskih računark. Takrat so jim tudi slabšalno nekateri rekli Pickeringov harem, ampak tisto, kar je zanimivo je, a ne, da recimo na tej sliki, ki jih vidimo pri delu, so recimo, sta dve, ki bom tudi omenila kasneje, tretja tukaj le z leve je Henrietta Leavitt, potem ta tukaj le spredaj z lupo, opazuje te steklene plošče, podatke je Annie Jump Cannon, ki je tudi pomagala Pickeringu voditi to skupino harvardskih računark. Ta gospa, ki pa stoji, je pa Williamina Fleming in je taka zanimiva zgodba povezana z njo. Ona je bila Škotinja, Škotska se je preselila v ZDA in potem jo je mož zapustil z majhnim otrokom in se zaposlila v družini Pickeringa, pač kot služkinja. In potem je njegova žena ugotovila, da je pravzaprav zelo brihtna in je predlagala njemu, da jo zaposli na observatoriju in jo je. In potem čez dve leti, je, najprej kot pač administrativno pomoč, čez dve leti je pa ponudil, če bi se pač tudi sodelovala pri teh obdelavi podatkov, recimo analizi podatkov in je res se naučila analizirati zvezdne spektre, analizirala, ne vem, 10.000 teh zvezdnih spektrov, odkrila spremenljive zvezde in tako naprej, recimo tudi zelo znano meglico konjska glava je odkrila. No, ampak zanimivo je bilo to, da je Pickering bil pogosto nezadovoljen z delom svojih moških kolegov in jim je rekel, da bi še njegova škotska služkinja znala to, da bi njegova škotska služkinja to naredila boljš kot oni. In v resnici tudi je naredila boljš kot oni. Tako da ta je taka zanimiva.
Ja. Mogoče bi potem zdaj šla malo bolj podrobno o teh dveh, ki sem jo omenila. In sicer Annie Jump Cannon, jo vidimo tukaj že v starejših letih, se pravi, ona se je že izobraževala na tem Radcliffe Collegeu, ki je bil nekako ženska različica Harvardskega količa. In je bila znana potem, da je analizirala baje okrog 350 tisoč spektrov zvezd. Se pravi, na takih ploščah je imela, so bili ti posnetki, se pravi, nekaj več ali manj enakomerno osvetljeni posnetki, potem vmes so bili pa pač nekje malo manj svetlobe, ki je prišlo, so bili malo drugačne sivine in to je potem s to lupo analizirala in je pravzaprav uvedla sistem klasifikacije zvezd, na podlagi teh opazovanj je ugotovila, kakšne vrste zvezd imamo. In ta sistem uporabljamo še zdaj, to harvardsko klasifikacijo zvezd. In je res pač eno tako prelomno delo bilo. Je bila pa tudi, pač, je imela, je bila nekoliko naglušna zaradi bolezni. In je recimo zanimiva zgodba tudi, nikoli se ni poročila, pač, ker se pač niti ni želela. Je pa zanimiva zgodba bila recimo povezana s tem odnosom, ne, kako so nekako že takrat jih, ali pa tudi takrat je mogoče ona bila znana, ne, ampak potem zgodovina nekako kaj naredi spominom. Ne, recimo enkrat sem bila pred leti v zagovoru ene diplomske naloge in je pač študent, ki je pač nekako iz angleščine prevajal v slovenščino in je napisal, da je Canon klasificiral toliko pa toliko tisoč spektrov zvezd. In sem jaz potem tam na zagovoru pač upozorila, da ni bil, da ni Canon klasificiral, ampak je Canon klasificirala, ker je bila pač eni Canon. No in še študent pač upravičuje, sorry, nisem vedel, ne. No, ampak potem je bilo hujše bilo pa tisto, kar je sledilo. In sicer njegov mentor je pa rekel, ja, pa sej, če v tistem času obstajala gospa Canon, ki se ukvarjala z astronomijo, je zihar obstajal tudi gospod Canon, ki se tudi ukvarjal z astronomijo. Ona se je lahko ukvarjala, sam če je bila poročena z enim gospodom Canonu. No. Gospa, pač eni ni bila, gospa, pač je bila gospodična v tistem času, so tako pač rekli neporočenim ženskam, ne, je bila celo življenje gospodična. Je bila pa tudi znana v tem času tudi zelo in je tudi dobivala nagrade in se je tudi recimo zelo povezovala tudi s tem gibanjem sufražetk, se pravi za pravice žensk, za enakovrednost oziroma za volilno pravico žensk. Potem imam pa še eno, ki jo tudi moramo obvezno omeniti, to je pa iz tega, pač iz tega, te skupine harvardskih računark, to je Henrietta Swan Leavitt, pač sodelavka od Annie Jump Cannon, tudi je bila nekoliko naglušna zaradi bolezni, ki, pač, ki jo je pač preživela. Ona je pa pač, njej je bila zaupana naloga, da pač nekako pregleduje položaje in svetlosti zvezd in je odkrila recimo vrsto nekih spremenljivih zvezd. Ampak še takrat pač si Pickering ni mislil, da bo to zdaj nekaj grozno pomembnega ona tam odkrila. Ampak je odkrila pravzaprav, da obstaja ena vrsta zvezd, ki periodično spreminja svoj sij, se pravi postaja svetlejša in temnejša. In je ugotovila, da pravzaprav obstaja zveza med tem, kako svetle so resnici, kakšen je njihov izsev in pa tem, s kakšno periodo spreminjajo ta izsev. Ne, to je pomembnost, ker pravzaprav mi v astronomiji ne znamo meriti, mislim, zelo težko merimo razdalje do zvezd. Ne. Imamo neko metodo, recimo paralakso, ki je uporabna za bližnje zvezde, ko pa gremo bolj oddaljenim, pa pravzaprav ne vemo povedati, kako daleč je zvezda. Ampak s tem načinom, ki ga je ona odkrila, ne, smo lahko ugotovili, se pravi, ona je ugotovila, ta zvezda, ki ima neko tako pa tako periodo, mi lahko povemo, kakšen izsev ima. In če mi pogledamo, kako svetla se nam zdi, lahko ugotovimo pravzaprav, kako daleč je. Ne? Ker tista, ki nam bo bliže, se nam bo zdela svetlejša, tista, ki bo dlje, bo zgledala temnejša. Ne? In temu rečemo v astronomiji standardni svetilnik. In ona je ugotovila prvi tip objektov, ki jih lahko uporabljamo za standardne svetilnike, za merjenje razdalja. To so tako, te zvezde spremenljive so kefide, znane so pač kot kefidne spremenljivke. In to je bilo pomembno, ker je v tistem času, okrog leta 1920,
astronomi še vedno niso vedeli, kako veliko je vesolje. Pač videli so zvezde v naši galaksiji, videli so neke spiralne meglice še na nebu, ampak niso vedeli, da so to neki oblaki plina na obrobju naše galaksije, ali so to pravzaprav čist druge galaksije, podobne kot naša, ampak so zelo daleč in zato zgledajo majhne na nebu. In to so leta 1920 so imeli, pač so organizirali veliko debato, so temu rekli, kjer sta prišla dva astronoma, Shapley in pa Curtis, ki sta zagovarjali vsak svojo verzijo pač te razlage. Ne? Eno je, da so to neke meglice, drugo je, da so galaksije. In sta se razšla, ker pač ni bilo rešitve. Po tistih podatkih, ki so jih imeli, takrat niso mogli ugotoviti, kaj je res. No in potem je pač s to metodo, ki jo je Henrietta Swan Leavitt iznašla za merjenje razdalj, je potem Edwin Hubble, nekaj let kasneje, mislim, da okrog 25 ali 28, je odkril, je pravzaprav, ko je opazoval meglico Andromeda, kot so takrat rekli, je lahko identificiral posamezne zvezde not in je identificiral tudi posamezne spremenljive zvezde tega tipa Cepheid in je potem z tem, kar je Henrietta Leavitt ugotovila, s to zvezo med periodo in Isevom, kot rečemo, je pač lahko izmeril razdaljo do te Andromedine meglice in je ugotovil, da to ni meglica, ki je oddaljena tam okrog milijon svetlobnih let, je on takrat dobil, danes vemo, da je 2 milijona svetlobnih let, da je to pravzaprav druga galaksija, povsem druga kot galaksija, podobno velika kot naša, in da je to samo ena od najbližjih galaksij. In potem so ugotovili, da so druge spiralne meglice še dlje in to je bilo takrat v predstavah ljudi nekaj ogromnega. Ne? Najprej so si mislili, vesolje je veliko 100 tisoč svetlobnih let, samo naša galaksija in to je vse, potem naenkrat so ugotovili, ne, tam je še veliko, veliko več drugih galaksij. In seveda to je bilo na osnovi tega dela, ki ga je Henrietta Swan Leavitt naredila. In potem je še naprej, potem Hubble odkril, da se vesolje širi in temu te zvezi med hitrostjo in oddaljenostjo širjenja, danes rečemo Hubbleov zakon oziroma Hubble-Lemaitre zakon, te zvezi med periodo in Isevom, ki jo je pa Henrietta Leavitt odkrila, rečemo pa zveza med periodo in Isevom. Ne rečemo zveza Henrietta Leavitt. Ne, nismo pojmenovali kar je precej tega. Velika razlika. Ja. In spomin na nekoga živi, druga pa je pravzaprav nekako tako. Se zgubila v zgodovinskem tako. Spominu. Zdaj še ena skupina žensk je bila v tistem času, ki je upravljala izračune. To so bile temnopolte matematičarke, ki so med drugo svetovno vojno in po njej delale v zahodnem delu današnje NASA, pa bile so mogoče podobne harvardskim računarkam. Zdaj, kakšno delo pa so pravzaprav one upravljale? Ja, to je, te njihova zgodba je bila prikazana pred, mislim, 5 let nazaj. Je bil en film Hidden Figures, Skriti faktori, če ste mogoče gledali. Je bil zelo fajn film. One so računare. One so dejansko izvajale težke matematične operacije, zahtevne, dolgotrajne. So dejansko računale, kako je, kakšno tirnico mora se pač tista sonda zauzeti oziroma nazaj ob stopu da pač ne zgori v atmosferi, pa da pride, se pravi, za program Apollo, nas in program Apollo, ki je imel cilj priti na Luno, so računale pač vse te zahtevne operacije in potem, to je bilo še preden, so začeli potem prvi računalniki priti in tudi mislim, da je v filmu je lepo prikazano, kako so potem bili tudi pomembne, da so te računalnike začeli uvajati v pri nas. Recimo, Katherine Johnson je bila ena izmed njih, ne, in tudi so jih potem, in film prikazuje tudi, kako so se mogli boriti za to, da so jih pač nekateri poslušali, nekateri so že vedeli, da jim lahko zelo dobro zaupajo, ampak so vedno se pa še srečevali s kakimi pač predsodki. Pa si pravzaprav ti, ki poznaš malo njihovo delo, lahko predstavljaš, kako težavno je bilo to delo. Bi recimo danes, ne samo ti, pravzaprav vsi, ki se ukvarjate z astronomijo, lahko vse to računali. Si lahko predstavljate to? Ja, če bi manj mailov pisali, mogoče. Ja, gre za to, da pač, mislim, to, kar so te za nas odelali, tega verjetno jaz ne bi mogla delati, ker so bili res izvrstne matematičarke.
To, kar so delale harvardske računarke, bi verjetno ob primernem šolanju lahko tudi jaz delala. Pač, sigurno pač bi mi malo težav delalo z lupo opazovati in natančno analizirati spektre. Recimo, eni jump cannon jih je lahko 3 na minuto, potem bi takoj pogledala in takoj vedela, kje razvezda je. Tega jaz sigurno ne bi mogla narediti zdaj, ker nisem pač tega. Jaz imam računalnike, ki mi povejo. No, zdaj sva nekje prišle do konca druge svetovne vojne in po drugi svetovni vojni se je položaj žensk spremenil, študije postal dostopnejši. V 60-ih letih v svetu pa je bila tudi seksualna revolucija, pojavil se rock and roll, potem rock. Kako je bilo zdaj ženskam v astronomiji? Se je tudi tam kar hitro kaj spremenilo? Nažalost ne. Nažalost so še vedno morale precej se nekako boriti, da so premagale predsodke, da so prišle do opazovalne opreme. Še pred tem bi mogoče, jaz, ki sem pozabila prej omeniti, še eno gospod, ki je hrči tudi v 1920-ih pomembno prispevala in to je bila Cecilia Payne-Gaposchkin, ki je bila Britanka, ampak je potem doktorirala v Ameriki, ker pač se v Veliki Britaniji še ni mogla doktorirati takrat. In njen pomemben prispevek pa je bil pravzaprav, da je ugotovila, iz česa so zvezde. To je nekaj tudi, kar je danes znano vsakemu, ki se količka ukvarja z astronomijo, da so zvezde večinoma iz vodika in helija in da je celotno vesolje praktično iz teh dveh elementov. Ne? In da je vsega ostalega zelo malo, vseh drugih kemijskih elementov. In ker je Cecilia Payne-Gaposchkin v svojem doktoratu to ugotovila in napisala, je pač komisije, en član od komisije bil zelo skeptičen do tega in rekel, da ne, da vsaj vemo vsi, da pač so zvezde iz podobne snovi, kot je Zemlja, ker pač nam neki podatki tako kažejo in pač ni verjel. Zato je morala ona potem, zato da je lahko doktorirala, morala umiliti svojo trditev. Ampak potem kasneje je prišel ta gospod do istega ugotovitve na en drug način in je seveda on objavil to kot članek, pričemer ni nekako pravilno oziroma dovolj povedal, da je to nekdo drug že prej ugotovil, ne? Ampak je napisal nekako v smislu, da to je v skladu s tistim, kar je gospoda Payne ugotovila, ampak ni pa res ji dal kredita tajega, kot bi moral. Ne? Ona je sicer potem še vrsto let delala, ne, je tudi na Harvardskem koledžu potem dobila, na Harvardski univerzi dobila mesto s časoma, ne, potem že tudi po drugi svetovni vojni se je morala dolgo boriti nekako, da so ji, pač, ker je, za moške je bilo običajno, da so postali profesori in so raziskovali, za njo je bilo pa potem drugače in potem je pa imela podporo v svojih nadrejenih, tako da so potem s časoma nekako prišli do tega, da je res dobila tako mesto, kot ji je res pripadalo. Sicer so pa zelo težko recimo prišle do teleskopov. To ta mita, ne, da ženske ne smejo na observatorije in opazovati, je bil dolgo prisoten. Recimo znana je bila je tudi tale Margaret Burbridge, ki je bila poročena s Jeffreyem Burbridgeom, ki je bil teoretični astrofizik in ona je bila Britanka in potem sta razmišljala o tem, da bi se pač preselila v Ameriko in se je ona večkrat prijavila tam na ko so imeli razpis za mesto na Mount Wilson observatori in ni dobila, zaradi tega, ker je pač del, pač pogoj del tiste službe je bilo opazovanje in ona se tega seveda želela, ampak oni so rekli, ne ustrezate gospa, ker ste pač gospa. No, in potem jima je enkrat en svetoval, zakaj pa vidva ne zamenjata. A ne? In se je on prijavil za mesto na Mount Wilson observatory, ona se je pa prijavila na Caltech, tam, ker se bi se sicer on prijavil. Ne? In sta dobila mesto in potem vedno, ko bi naj on šel na Mount Wilson opazovati, se je ona prijavila zraven, da mu šla mu pomagati kot asistentka. In potem so rekli, no prav, sem ne smeta pa spati čez noč v tistem delu stavbe, kjer vsi ostali moški spijo, ampak v neki posebni koči tam zraven, zato ker Bog ne daje, ne, da bi ženska svojim možem spala v istem. In potem so s časom ugotovili, da pravzaprav ona opazuje, on pa tam nekje v neki sobi nekaj računa. In potem so rekli, no dobro, so bolj popustili. Ampak znana sta bila pa potem, ker sta skupaj še z dvema kolegoma sta pravzaprav
izdala, mislim, 1957, en tak fundamentalen članek o tem, kako so pravzaprav v vesolju nastali kemijski elementi. Skrat, da se v začetku bil vodik in helij, potem kako je ta nukleosinteza v zvezdah, kako te reakcije potekajo in potem v bistvu nastanejo. Vse to, iz česa smo tudi mi zdaj, ne, kisik, oglik in tako naprej. To je tako fundamentalno. Je bila tudi zagovornica za ženske, potem bila tudi zelo priznana, je bila direktorica Royal Observatory v Greenwichu. In pač je zanimivo, da je recimo, mislim, da so jih v 70-ih želeli podati eno nagrado, imenovano po Annie Jump Cannon, in je rekla, da je ne bo sprejela, ker se ne zdi prav, da imamo nagrade samo za ženske. In je rekla, da je že skrajni čas, da nehamo diskriminacijo žensk in da jim omogočimo enako pač sodelovanje v raziskavah in v pač profesionalnem življenju nasploh. Ne, to je bilo 50 let nazaj. To je bilo 50 let nazaj. Zdaj sva rekla, da so nekako prišle na konec druge svetovne vojne, ko bi naj ženske, oziroma ko smo ženske dobile dostop tudi do izobrazbe, in rekla si, da se pa v astronomiji tako hitro še ni zgodilo nič. Ja, to je recimo bil ta primer Burbridge, potem je bil pa recimo zelo znan je pa primer tudi Jocelyn Bell Burnell, ki je bila iz Severne Irske, mislim, je prišla iz Severne Irske, študirala je, doktorirala je na University of Cambridge in sicer je pri doktoratu sodelovala pri gradnji ene take mreže radijskih teleskopov, ki jo je vodil pač njen mentor Hewish, mislim, da se je pisal. Ja. In ko je ona analizirala te podatke, se pravi, 2 leta je sodelovala pri gradnji tega observatorija, potem je opazovala, analizirala je podatke in je ugotovila pravzaprav v teh podatkih en tak signal, da prihaja iz vesolja en signal radijski, ki ima zelo natančno periodo. In sicer zelo kratko, ampak zelo natančno se je ponavljala in temu so na začetku in je pač se to mentorju pokazala in mentor na začetku ni verjel, da je to v redu, ampak je rekel, to je neka interferenca, to je nek človeški, neka naprava na zemlji. Ampak ona je ustrajala in potem nekako so ugotovili, da to res prihaja iz vesolja. Na začetku so temu tudi rekli Little Green Man, so se hecali, da pač, ker je taka perioda natančna, da je to pač nek umetni signal neke izvenzemeljske civilizacije. Ampak so potem, časoma so potem tudi z nekimi teoretiki še pač različne teoretične možne razlage proučili in so ugotovili, da gre pravzaprav za pulzarje, za povsem novo vrsto teles. Se pravi, ne samo, da imamo mi zvezde in galaksije in nek plin in komete in to vesolje, ampak da obstajajo neki objekti, ki so zelo, zelo gosti. Danes jim rečem pač nevtronske zvezde, ki imajo recimo so velike, tako kot mogoče Nova Gorica z okolico, imajo pa, v njih je pa masa za celo maso Sonca, naprimer, ne? In da se lahko ti objekti še zelo, zelo hitro vrtijo, tudi recimo, ne vem, 100-krat na sekundo, in da lahko dajo take pulze svetlobe, se pravi, da imajo nekak tak snop svetlobe, v dveh smereh dajo 2 snopa svetlobe in če smo mi glih tako, da nas ta snop oplazi, ker se pulzer vrti, bomo mi videli pulz svetlobe. In to so oni odkrili, se pravi, so preko teh pulzov so odkrili, da obstajajo take kompaktne zvezde oziroma ostanki zvezd v vesolju. No in to je bilo zelo pomembno odkritje in zato je potem seveda bila tudi podeljena Nobelova nagrada. Ampak seveda ne. Dobil je njen mentor, pa še 2 druga sodelavca. Pač za njo so pa rekli, da pač nekako sploh niso se spraševali s tem. Zdelo se mi je pač, ker je bila doktorska študentka šele in ženska, da pač si ne zasluži. Recimo je pa bilo to odkritje tako zanimivo, da je tudi medije zanimalo. Mediji so prišli, spraševali njega, so spraševali mentorja, so spraševali astrofizikalna vprašanja, njo so pa spraševali, če je po naravi rjavolaska, pa če koliko fantov je že imela, pa če si lahko gumb na srajčki še malo bolj odpre, ko bodo jo slikali, da bo lepši. Mislim, neverjetno. No, gospa je danes stara 80 let, ampak še en primer, ki pa se mogoče, ne vem, mogoče lahko omenimo, da se pa je napaka iz zgodovine popravila.
pa ni iz astronomije, ampak aprila leto so znanstveniki na podlagi novih dokazov ugotovili, da je Rosalind Franklin enakovredno prispevala in bila enakovredno raziskovalka v procesu odkrivanja DNK. Zdaj, vsi vemo, da so strukturo DNK leta 1953 razvozlala James Watson in Francis Crick, Rosalind Franklin pa pravzaprav učbeniki ne omenjajo, pa velikokrat tudi mi vsi ne vemo, da je karkoli zrava naredila, tako da mogoče že s tem, ko si jo ti omenila in s tem, ko pravzaprav v njej govorimo, se nekako popravila krivica tudi njej. V njenem primeru se je malo popravila, tudi je dobila pred nekaj leti eno prestižno nagrado 3 milijone evrov, ki jo je potem v celoti namenila za sklad za spodbujanje teh manj zastopanih skupin žensk in recimo tudi kakih etičnih skupin, se pravi tistih, ki nimajo toliko priložnosti. No, Jameson in Crick sta dobila za svoje delo Nobelovo nagrado 1962, Rosalind Franklin pa leta 2023 priznanje, da je pravzaprav enakovredno sodelovala pri tem. Zdaj, veliko astronomskih dosežkov, inštitutov, konstant je poimenovanih po raziskovalcih. Prej si omenila po moških raziskovalcih in to je v bistvu nekaj, kar potem pravzaprav to ime nekako zasidral naš spomin, poznamo ga, ne pozabimo ga. Kdaj pa so se kakršnekoli dosežki, inštitucije, observatoriji začeli poimenovati tudi po ženskah, da smo tudi na ta način jih nekako ohranili v spominu? Ja, zdaj se mi zdi, da tako mogoče kakih 10, 20, mogoče tudi 30 let nazaj, da so začeli kak zakon ali pa kaj tajega poimenovati po kaki. Recimo, spomnim se, da recimo pri galaksijah so tam verjetno v 80-ih odkrili eno relacijo, ki se je reče Faber-Jackson relation. Je sicer poimenovan po ženski, Sandri Faber in njenem sodelavcu Jacksonu, ampak se pa skrije, da je bila ženska, ne, v tem poimenovanju. Zato so recimo pred, mislim, 2019 so se odločili, da bodo ta projekt oziroma teleskop, na katerem se izvaja projekt Legacy Survey of Space and Time, ker bo največji pregled neba doslej, seboval bo, mislim, da 20-krat več podatkov, kot recimo jih imamo sedaj od satelita Gaia, naprimer 20 milijard galaksij in 17 milijard zvezd bo posnel predvidoma, no, da bodo ta observatorij poimenovali po Veri Rubin. Ne, in tudi ne bo samo Rubin observatorij, ampak je prav Vera Rubin observatorij in se trudijo tudi to ohraniti, to, da se vidi, da je ženska. No, Vera Rubin je bila tudi tako prebojno odkritje njeno je bilo, da je odkrila pravzaprav, da obstaja temna snov v spiralnih galaksijah. Če zdaj malo pojasnim, en astronom Franz Zwicky je že pred tem nekaj, pred drugo svetovno vojno nekako ugotavljal, da bi naj obstajalo v naši galaksiji več snovi, kot je mi vidimo v obliki zvezd, plinov, planetov in vsega tega, da obstaja še neka nevidna snov. No, ona je pa potem v 70-ih odkrila, kaj je opazovala druge galaksije in opazovala, kako hitro se vrtijo, je ugotovila, da se vrtijo veliko hitreje, kot bi se smele, če jih drži skupaj samo ta vidna snov, gravitacija vidne snovi. Se pravi, da mora obstajati še neka nevidna masa, ki drži skupaj te galaksije in to je ta temna snov, kot rečemo danes in vemo, da je pravzaprav vse povsod v vesolju prisotna, ampak še vedno ne vemo, kaj je. In je recimo, je to tudi vsekakor odkritje, za katero mislim, da vsi astrofiziki menimo, da bi morali, da bi si zaslužila Nobelovo nagrado, je tudi živela dokaj dolgo, se pravi, bi lahko prišla do tega, da bi se spomnili tudi na njo, ampak je pač ni dobila. Je pa zanimivo, ona je bila tudi ena od teh prvih, ki so recimo, ki so si težko priborile tam 60-ih dostop do opazovalne opreme, do teleskopa, mislim, da je bila leta 1965 postala prva ženska, ki je smela opazovati na Palomar Observatory in je bila tudi taka zanimiva zgodba, zakaj niso jih pustila, ne? In potem so se zgovarjali, da ne morejo opazovati, to, ker pač nimajo ženskega stranišča na observatoriju. In potem je šla in je narisala oznako, to ženska simbol, izrezala, zalepila na vrata enega WC-ja in rekla, no, zdaj pa je. No, že omenila si Nobelovo nagrado, v naslovu predavanja bilo od prvih astronomov do prve Nobelove nagrade v fiziki, ki jo je dobila ženska in to je Andrea Goetz. Tako, to je bilo leta 2020,
kot četrta ženska je dobila Nobelovo nagrado za fiziko in od tega je bila prva ženska, ki jo je dobila za astronomijo. Je Američanka, dela v Kaliforniji, njeno delo pa je, pravzaprav njen prispevek je, da je z teleskopi, z posebnimi metodami, pravzaprav uspela razvozlati položaje zvezd v samem središču naše galaksije, to opazovati približno desetletje ali pa še več in ugotoviti, kako se te zvezde gibljajo in iz tega izračunati, kolikšna masa je tam okrog česar se gibljajo in potem, ko je ugotovila, da je to 4 milijone mas Sonca, seveda v takem nekem zelo majhnem območju, iz katerega ne prihaja svetloba in potem pač je edina razlaga smiselna, da je tam črna luknja. Se pravi, nekako njena raziskovalna skupina dokazala, da se v središču naše galaksije skriva masivna črna luknja. Podobno je ugotovila praktično istočasno tudi skupina iz Nemčije, tako da sta, v bistvu so si to Nobelovo nagrado razdelili trije, Roger Penrose za teoretično delo na črnih luknjah in potem Andrea Ghez in pa Reinhard Genzel za to eksperimentalno potrditev. Je pa recimo tudi zanimivo, ki je rekla, da so ji že nekako doma se jo podpirali, ampak potem, ko se je odločila, da bo astronomka, je velikokrat nekako naletela na ljudi, ki so ji rekli, da nekaj ni mogoče, ali zato, ker je ženska, ali pa tudi zato, ker pač je preveč, ne vem, pričakovala od neke opreme in je rekla, da še dobro, da pol, ko se je lotila tega problema, da je bila že to toliko navajna slišati, da se sploh več ni zmenila za to. Zdaj, lahko rečem, da so prišli do sedanjosti, pa pravzaprav lahko poveš, kako je danes, koliko je žensk v astronomiji, pravzaprav to mogoče nekako ceniti, realno ceniti. Ja, lahko. Mogoče predtem samo še omenim še eno prvo, tako da jih bo 10 zdaj. Se pravi, letos maja je pa postala profesorica Karen Mondel prva ženska znanstvena direktorica Evropske vesoljske agencije. Carol zelo dobro poznam, ker je pač moja sodelavka lahko iz časov, ko sem bila na Liverpool John Morse University in je pač se raziskovalno se ukvarja z izbruhi sevanja gama, tudi z radijskimi galaksijami in mislim, da imela je tudi več vidnih vlog v Veliki Britaniji, ampak mislim, da bo tole zdaj res en tak preboj, ne, ker bo tudi malo bolj zavela ženska nek malo drugačen pogled tudi v recimo v teh takih strukturah, kot je recimo vesoljski poleti, sonde, to se mi zdi, da je še vedno tako dominirano strani moških. Zdi se mi, da ti je pravzaprav nekako bolj všeč ali pa daješ večji podarek temu, da je ženska pravzaprav vodi neko res veliko inštitucijo kot prva ženska, ki je dobila Nobelovo nagrado. Je to tudi tako zelo pomembno korak? Oboje je pomembno. Jaz mislim, da je oboje pomembno, ne, ker s tem se spreminja miselnost. Ne? In se spreminja, recimo, koliko je žensk, lahko ocenimo iz tega, iz podatkov o članstvu v Mednarodni astronomski zvezi. Mislim, da je sedaj okrog nekaj čez 10 000 članov in članic Mednarodne astronomske zveze in so naredili statistiko po spolu. Pač med temi starejšimi generacijami, kamor zdaj že na žalost spadam tudi jaz, je recimo delež tam okrog od 10% do 20%, recimo res tistih prvih generacij je 10%, moja generacija je okrog 20%, medtem, ko ta najmlajša skupina med 25 in 30 je 50%, kar je super. A ne? To je odlično, se pravi, imamo že dekleta, ki jih zanima astronomija, moramo se pa potruditi, da jih obdržimo v astronomiji. Se pravi, da ustvarimo pogoje, kjer bodo lahko enakovredno sodelovale, prihajale do podatkov, do opazovalne opreme in potem tudi do nekih teh projektov financiranja, ne, do grantov, da bodo lahko pač potem tudi napredovala in gradila kariero. Če se še dotaknemo malo Slovenije, tudi v Sloveniji imamo odlične astronomke, astrofizičarke, bi jih lahko naštela nekaj? Ja, lahko jih naštejem. Veliko pravzaprav? Veliko, lahko jih naštejem recimo na naši univerzi, da seveda poleg mene še Tanja Petruševska, pa Gabriela Zaharijaš, potem imamo študentke, dodiplomske,
podiplomske v Ljubljani je recimo Dunja Fabjan, Maruša Bradač, Sonja Jejčič. Še več je bilo pa tistih, ki so doktorirali. Recimo pred mano je bila Mirjam Galečič Dular, ki je doktorirala. Za mano so bili potem še Angela Kočuska, Daniela Birko, Maruša Žerjal, Katja Bricman-Bučar, recimo moja doktorska študentka, pred kratkim pa Aurora Kleriči. Jaz mislim, da sva več kot izpolnili pričakovanja. Zdaj ne poznate samo 10 astronomk, ampak jih poznate veliko več, tudi slovenske. Mogoče bi te še izkoristila za to. Pred kratkim ste z Univerze v Novi Gorici sporočili, da je mednarodna skupina astronomov in astronomk objavila nov katalog NASA-inega vesoljskega teleskopa za sevanje Gama Fermi, ki je odkril 294 pulzarjev, ki oddajajo sevanje gama. Ta katalog je rezultat dela 170 raziskovalcev in raziskovalk z vsega sveta, med katerimi je tudi profesorica doktorica Gabriela Zaharijaš, ki si jo pravzaprav omenila. Kaj so odkrili? Kako pomembno je to? Ja, odkrili so, da obstaja veliko število pulzarjev, ki ne sevajo samo v radijski svetlobi, tako kot je recimo Jocelyn Bell Burnell opazovala, ampak tudi visoko energijsko sevanje gama. Naredili so cel katalog teh, se pravi, imamo zdaj zbirko podatkov o eni veliki skupini pulzarjev, ki jih potem lahko analizirajo in tisti, ki se s tem ukvarjajo, ne, tako kot Gabriela recimo, in potem iz tega ugotavljajo, kaj se dogaja, zakaj nekateri recimo odkrivajo različne vrste teh pulzarjev, recimo lahko so različni mehanizmi, ki jih poganjajo, recimo nekateri med temi so lahko tako imenovani reciklirani pulzari, ker taki pulzari, ki udajajo gama svetlobo, naj bi svetli vsega mogoče, ne vem, 10 milijonov let, potem bi naj s časoma se ustavili in ugasnili, ampak če imajo pa zraven sebe eno drugo zvezdo še, spremljevalno zvezdo, pa lahko ta vleče pa snov iz te spremljevalne zvezde in ta snov potem nekako spet oživi ta pulzar, ne, mu prinese neko snov in partilno količino tudi in potem ta spet zasveti. Še eno aktualno novico lahko dodam. Astronomka, profesorica, doktorica Maruša Bradač je dobila včeraj nagrado za ambasadarko znanosti za leto 2023. Zdaj pa smo prišli nekako do konca današnjega pogovora, pa me zanima, zakaj je pravzaprav pomembno, da se o tem pogovarjamo? Zakaj je bilo pomembno, da smo danes spoznali te astronomke? Zakaj je pomembno, da smo pravzaprav govorili o njihovih dosežkih? Zakaj je pomembno, da jih ne pozabimo? Jaz mislim, da je pomembno iz več razlogov. Prvo je čist etično, pač je pošteno, da pripišemo dosežke tistim, ki so jih naredili in tudi, da jih ne pozabimo. Se pravi, da jih zgodovina ne pozabi, tako kot ne pozabi moški, ki so kaj dosegli. Potem mislim, da je zelo pomembno za dekleta in mlade ženske danes, prej, da imajo vzornice, da vidijo, da niso prve, da niso edine, da se lahko iz tega tudi, mislim, lahko kako koristno informacijo dobijo, vidijo, da so recimo, kako so pa njihove prednice premagovale, katere ovire in pač jim to lahko sludi pač kot navdih. Mislim pa, da je tudi pomembno za moške, da vidijo, da so ženske bile v preteklosti, pomembno, da so pomembno prispevale k znanosti in da potem tudi imajo danes do svojih kolegic drugačen odnos, da jih lahko jemljajo bolj kot enakovredno, da se nekako gremo v stran od tega mita, da je dober znanstvenik, je en moški z brado, ki sedi v svojem kabinetu in je pač en modrec, ne? Ampak da vidimo, da pravzaprav so to lahko tudi mlade ženske v krilu, v salonarjih, da to nima veze s tem, a ne? Kako si oblečen in kako zgledaš, nima veze s tem, kak znanstvenik si. Jaz mislim, da si naredila tako lep zaključek, da pravzaprav ne moram nič dodati. Razen najlepše bi se zahvalila vsem za vašo pozornost, za vaš obisk in še naprej vam želim prijeten večer.